Gledate oddajo Klepet ob kavi. Tako, danes bomo mečkam bolj lahkotno pričeli današnjo oddajo in sicer vam bomo zdaj ponudili slikico treh otrok, vi pa ugotovite, na kateri sliki je po vašem mnenju deklica. No, razlago boste našli na klepetobkavi.si/novice pod kategorijo samo raziskovanje. No in ravno nekje pri tej starosti otroci začenjajo ugotavljati, da pravzaprav se malce tam spodaj razlikujejo. Začnejo se malo gledati, pa dotikati in hkrati ugotovijo, da to kar zelo paše, ne? Smo že pri temi, ki bo danes torej glavna nit in to je samo zadovoljevanje med otroci. Da nisem sama, seveda sem v studijo povabila našega čudovitega psihiatra in psihoterapeuta Mirana Možina, lepo pozdravljeni. Zdravljena. Ja, dejva kar začeti, ne? Dejva. Kako reagirati, če se kaj tazga vidimo, zaznavamo? Kako starši, kleno se je malo srama, ne? Malo nam rata zoprno pri tej temi. Kakšen je pravi, recimo, odnos? Da bo otrok zdrav postal v glavi, ne? Ja, sram, mogoče pa tudi strah je pomembno čustvo, a ne? Kaj bo pa zdaj, če bo to se pri otroku utirilo, kaj če bo to zdaj počel tudi ne samo doma, v razredu ali vrtcu, če kakšen bo odziv okolice. In mislim, da tukaj strah ni popolnoma odveč, ne? Da dejansko je izjemno pomembno, kako bodo starši nekako dali sporočilo, da stvari, ki so vezane na vzburjenje, da so nekaj, kar ni za javnost. Ne? Ne gremo zdaj, da je to v nekem prostoru, ki je intimni prostor. Ne? To je zelo pomembno. Intimni to se pravi, da ni prepoved, tega ne smeš delati. To je narobe, Lulček se ti bo posušil, ne, tazga, take poslušamo. Neko, ja. Ja, da to je v redu, ta želja, ta užitek, ki se tudi tukaj poraja, te prijetni občutki, to je vse v redu, ampak kako s tem, kje, kdaj. Ne, to, da bi na ta način, kako se z otrokom nekako pogovoriti, ne, obvdeti neke vodila, ne, da bo to nekako dobro se naučil. Pa moramo kar malo igrati, ne, takrat, da v bistvu mi spademo zelo suvereni, da ne bi otrok dobil mogoče tega občutka, joj, vse v staršem pa tudi ni nekaj prijetno v tej temi govoriti. To je taka delikatna tema, ne, ni ravno prijetna, no, za pogovarjati se s svojim otrokom. Ja, zdaj, jaz mislim, da je bo zelo težko, bomo tukaj zakrili popolnoma na neverbalni ravni, tudi malo mogoče svojo zadrego, nerodnost, strah, mogoče tudi sram in tako naprej. Otrok namreč, posebno v teh prvih petih letih življenja, se dosti bolj orientira po neverbalnem kot po besedah. Tako, in ona ščita skozi. Tako da tukaj poskuša zdaj to zakrivati, se mi zdi, da ne obrodi plodu. Bolj je to, a nekako zdaj s tem tudi, da je nam mogoče malo nerodno, da se ne znajdemo čist dobro, kako kljub temu, vključno s tem, razvijati z otrokom nekaj, da bo njemu pomoč. Zdaj, če se te stvari recimo dogajajo v javnosti oziroma na javnem prostoru ali pa se bojimo, da bi do tega prišlo, torej razne tele stvari, ne vem, beseda prepovedano ali pa dlake ti bodo zrasle iz nosu ali pa lulček ti bo odpadel, vseeno niso primerne, ne? Seveda, strašenje ne, ne? Strašenje ne. Posebno ne to vrstne, da bo zdaj tukaj, da je v telesu, ne vem, neka sprememba, nekaj bo odpadl, se bo zagnojil, posušil, ne vem kaj. To so potem, otrok lahko to zelo dobesedno vzame, a ne, se to usidra v njem, tudi, da potem je, lahko ga spremlja tudi v kasnejša leta in sicer lahko potisne v podzavest, ampak potem deluje v njem, ostane neka tesnoba vezana in sram mogoče, v zvezi z užitkom in s temi občutki. Tako da to je nevarna strategija. Tisto, kar je pa seveda fajn, je, da z otrokom, ker je otrok je lahko že eno leto, dve leti, star, tri, štiri, moramo njemu prilagojeno z njegovi stopnje razumevanja nekako bo to razložiti. Ampak ne z takimi hudimi metodami. Prispodobami. Zdaj razložiti, ne? Govorimo v primeru, da otroka zalotimo ali govorimo v bistvu primeru, da je to neka obvezna tema, ki pravzaprav bi jo starš moral deliti s svojim otrokom na neki točki, enkrat v življenju vredno, ne? Se to je del življenja. Tako. Ampak ne gre tudi samo za pogovor, a ne, zato sva zdaj kar nekako bolj osvetlila, gre, dobre taktike so tudi tako, da raziskuješ, da opazuješ pri otroku, da ne reagiraš takoj na prvo žogo. Mogoče s kotičkom očesa, potem naslednja taktika je preusmerjanje pozornosti. Enostavno speleš malo
drugam. Zdaj, če otrok to počne sam, zvečer, ko gre spat, po noči, da vidiš, a ne, da se sprošča s tem na nek da način. Se sprošča, ne? A ne, potem je tudi to varno, a ne, se to ni javn za dogodek. Zdaj, če se pa začne, recimo tako, kot sem večkrat imel primere v svoji psihoterapevtski praksi, da so se starši obrnili name, ker je otrok padel v oči v vrtcu, a ne, drugim in vzgojiteljcem ali pa v šoli, a ne, da je se preveč, recimo deklica drgnila in se, ali pa se zibala, ne, in potem seveda se vsi ti znaki pokažejo, ne, za riplost in sopenje in tako naprej. Vsi so potem videli, čakaj, kaj se tukaj dogaja. Tako da, kadar se to zgodi, potem seveda je važno, da otrok dobi pomoč, ne, da to ostane, ampak ne v vrtcu, pa ne v šoli. A ne, lahko, to je prvi velik korak, ne, da se v preusmeri, kanalizira to v doma ali pa ko je sam. Potem pa, seveda, če je tega zelo veliko in preveč, spet, a ne, kako s tem. Recimo, spomnim se na družine, kjer so zelo iskali en način. Tisto, kar jim je zelo pomagalo, sem rekel, veste kaj, mogoče je ključ tukaj, da najdete veliko različnih načinov odzivanja. Mogoče se bo gospa, mama takole odzvala, vi se boste drugače. In smo potem dali na mizo razne stvari, ki so jih oni že sami odkrili. Kaj je bolj delovalo, manj delovalo in smo videli, ne, da ni treba, da išče en najboljši način, ampak različno. Včasih, a ne, če so zmatran, pa če so nervozni, bolj kakor da se to vpletajo, da malo zase najprej poskrbijo, a ne, ker, a ne, če si nervozen in tako potem lahko prehitro reagiraš, premočno reagiraš na otroka. Včasih je dobro čist s preusmerjanjem pozornosti, včasih je bilo fajno, ne, da so se malo pogovorili okoli tega. Skratka, zelo različni načini, svačih s humorjem. Tako. Ampak to je tema, ki jo starši, kot smo že povedala prej, je fajn, da se v njej pogovarjajo, ne? Tako ali drugače, torej tudi pri otroku, recimo, ki ne zaznajo v bistvu tega pojava, je fajn to predstaviti otroku, da to obstaja, ali ne? Kje ta meja, je res vprašanje, a ne, ker zdaj te vse raziskave o tem, kako se otroci vzburjajo, kažejo, ne, da je to že v prvem letu lahko prisotno življenje in kasneje. In otrok seveda v tej predverbalni fazi niti približno ne ve, kaj je zdaj to samo zadovoljevanje. On slučajno ponavadi odkrije, a ne, da recimo fante, ko se malo šlata po telesu, a ne, da je na nekih mestih malo boljši občutek in dajmo malo več tega. A ne? Ja. Punčka se najde nek položaj, kjer kaj pa je to? Oh, glej. Ampak ona se ravna po občutku, ne po konceptu. A ne, kdaj pridemo mi s konceptom, da rečemo, zgled, to je to, je seveda v tej fazi dosti prezgodaj. Mogoče pri triletniku, štiriletniku se zdaj že da bolj videti. Spomnim se recimo ene situacije, ko smo bili na taborjenju, več družin nas je bilo, bila je tudi ena deklica v tej najbolj lušnji angelski fazi, tam stara o 3 do 4. No, en je bil en fantek, ki je bil pa že v prvem razredu osnovne šole, takrat 7 let star. No, tisti fantek je bil tako nekako bil tak copatarski, plašen, malo debelušen, ta punčka pa odločna, cak, cak, cak. No in jaz enkrat gre spati v svoj šotor, nenadoma zaslišim ta glas te punčke, lušen, simpatičen, ker sta se pa zelo s tem družila, s tem fantkom sedemletnim, pa pravi, no, prid noter, zapri za drgo, šotor. No in potem, no zdaj dej pa hlačke dol. In tako naprej. A ne? In zdaj, pol je to seveda postalo malo tema, smo se pogovarjali z starši te družine in tako naprej, kaj zdaj tukaj narest, ne narest, ta punčka je tega fantka večkrat vabila v to, a ne? Da je dal hlače dol, da ste se malo šlatala in tako naprej. In seveda, to so neke še, bi rekel, običajne spolne igrice in pa raziskovanja otrok. Mi smo tukaj se odločili, da bomo kar to malo opazovali in dejansko ni iz tega nastalo nič posebenega. Izpelo se je po par dneh, ni bilo več zanimivo za oba. Ne? Pa kjera leta so recimo primerna, ko ravno govorite, recimo, od katerega leta naprej, verjetno me bolj zanima, da so otroci že toliko dokaj zreli, da vejo, da gre za raziskovanje po eni strani, pa za nek užitek, ne? Da ni to prezgodaj ali pa potem že prepozno, da smo že pri spolnosti, ne? Za užitek mislim, da ni nikoli prezgodaj. oziroma prepozno. Užitek je super, a ne? Zdaj samo vprašanje, ali ta užitek
se tako razbohoti, ne, da potem začne se s tem neke težave v odnosih, ali pa kot sva rekla, v nekih socialnih situacijah. Bolj je to doziranje, usmerjanje užitka, to, kar je tudi velja za druga čustva. Ne, mislim, za jezo ni nič narobe, z sramom ni nič narobe, z vso paleto krivdo ni nič narobe, tudi te težke čustva, ne samo z veseljem, radovednostjo in tako naprej. Bolje to, kaj z njimi in kako z njimi živimo, kaj nam v določenih situacijah daje. Tudi tako je tudi z užitkom. Brez užitka bi bilo življenje zelo, zelo dolgočasno. Res je. Poglejmo si aktualne klepetove dogodke. V večjih terminih v mesecu aprilu, ravno pravi čas, pa celostni tečaj zdravega hujšanja. Hujšanje namreč lahko kar nevarno. Zato tečaj zdravega hujšanja, vitkanja, Zeleno Dimitrijevič, kar nekaj obiskov bo in tukaj se bomo naučili, kako spremeniti svoje življenje na bolje in kako se posloviti od odvečnih kilogramov na zdrav način. Za prvomajske počitnice pa se odpravljamo v Dolino piramid. Tam nas pričakuje dr. Osmanagić. Vabljeni torej na potovanje v Dolino bosanskih piramid med 34. in 3. majem. Pripravljeni imamo zanimiv terapevtski program, veliko raziskovanj in noro doživetje. V petek, 17. aprila, vabljeni na dolgo pričakovano predavanje o nezemljanih in drugih civilizacijah v Celju. Prijave so obvezne, pričakujemo namreč, da bo dogodek razprodan. Miran, prej ste omenili šoto, ne? Pa mi vseeno nekaj ne da miru. Ne? Rekli ste, da vi ste seveda to opazovali. Kaj pa recimo, ko starš ali pa recimo nekih odraslih ni zraven, a otrok ve sam pri sebi, dokje je meja, da gre lahko in kaj v bistvu ni več okej? Okay? Ali moramo mi v bistvu otroku, zato vas sprašujem, kako je s tem samo zadovoljeno. Kdaj otroku povemo, ja, ne sme se te nihče drug dotikati, ali pa kar ti ni všeč, ne dovoli, da ti delajo. Ne? Če je tukaj ta punčka bila recimo tako dominantna. Ne? Torej, otrok, ki je zrasel v nekem običajno varnem družini, ne, je že v teh odnosih z odraslimi in če imel sorojence, brate, sestre, se že uči o mejah. Meja ni nekaj, kar je tam, vedno na enem mestu in mi točno lahko jo enkrat postavimo in je. Meja je nekaj, kar se stalno spreminja, stalno jo iščemo. In tako je važno, da tudi otroku pustimo neko svobodo, da gre včasih čez mejo, a ne, okay. Da mu zaupamo, da mora se naučiti o meji tudi na ta način. A ne. In seveda, recimo, če gledamo tudi v agresivnost in tako naprej, če starši prehitro skočijo, a ne bo otrok se naučil sam, dokje in kako se lahko brani, kdaj lahko napade in tako naprej. In otrok mora iti tudi čez mejo, da potem začuti, a ne, mogoče lastno trpljenje ali pa trpljenje nelagodje drugega in vse to pomaga pol k njegovemu občutku, da bo te regulacije, kot pravimo, za mejo. Tako da, kdaj je zdaj tisti trenutek, ko posežemo vmes, a ne, in damo otroku še neke dodatne, mi zdaj navodila ali priporočila, je zelo, zelo individualno. Tisto, kar vidim, da danes se dogaja, večinoma vzgoji, da gre do stvari v smeri pretiranega upletanja in pretirane zaščite otroka pred frustracijo. In otrok, ki se ne bo naučil nositi in da ne bo zgradil te frustracijske tolerance, kot pravimo, ne, prenašanja, sposobnosti prenašanja trpljenja, bo v življenju težje zadovoljen in mogoče tudi srečen. Ne. Tako da to je zelo pomembno, ne tudi na področju spolnosti. Mi zaradi svojih na nek način strahov in zadržkov in sramu in tako velikokrat prehitro se upletemo v to. In premalo opazujemo tudi svoj odziv. A smo mi zdaj tukaj tudi z svojim odzivom, bomo še bolj zamešali vse skupaj, če to pustimo nekemu naravnemu toku, bo pa otrok sam nekako našel svojo pot, svojo mejo, svojo mero. No, kaj pa recimo v osnovnih šolah, včas, v moji generaciji, se še ljubčkali nismo, pa verjetno v vaši tudi ne, ne? Govorimo kakšen bolj strasten poljubo v osnovni šoli. Dan danes pa se je ta meja zelo spustila, ne? Čemu to pripisujete?
Ja, to je v veliki meri posledica te spremembe v drugi polovici 20. stoletja, ne, ki je prinesla neko liberalizacijo, seksualno revolucijo, tako kot pravimo. Uh-huh. Vse stvari so postale bolj javne, zdaj tudi ti mediji. Uh-huh. Zdaj tisto, kar je zaskrbljujoče, je, da stik s pornografijo po mnogih raziskavah še pomika že pri otrocih pod 5 let. A ne, tako da otroci marsikaj vidijo, uh-huh. ker otrok ne išče zdaj spolnosti v direktno, ampak on je radoveden, on je radoveden do vsega in naleti. In zdaj, če je vse to tako odprto, a ne, in hiperseksualizirano, tudi če gledamo način oblačenja, če greš po mestu, ali oglašajo gume, ali zavarovalnico Triglav, ali ne vem, tepih, ali ne vem kaj, povsod bo zraven ena ženska, ne, ki je, bi rekel, zelo izzivalno, tako, ne, z vsemi temi seksualnimi znaki in tako naprej. To se pravi, to je postalo tudi način, kako se trži, vse možno. In otroci seveda to srkajo zavestno, včasih nezavedno. Tako da iz tega se mi zdi, da potem seveda tudi je dovoljeno, ne, in se smatra kakor dej. Čim prej, a ne, uživej, danes je sploh to zapoved, uživej, če ne uživaš življenja, s tabo nekaj narobe. Danes ni več tako, kot je bilo včasih, delej, pa potrpi, pa boš dobro živel. Danes je uživej, glavno. Ne. Tako da otroci so ogromni teh spodbud. Deležni pa se mi zdi, da ni potreba, da se čudimo, da se potem ta meja tega iskanja užitka, tako takega, drugačnega, tudi recimo v omanah, a ne, kar je danes se tudi zelo spustila meja, kdaj se eksperimentira z alkoholom, z drogo. Vse to je del te hedonistične zdaj kulture, ki jo podpira seveda kapital. Kaj pa starši, ne? Prej ste rekli, se ne bi smeli mešavati, pa pišuka, tukaj se pa kar treba vmešati, ne? Koliko se pa lahko starši, ker okolica, tako kot ste rekel sam, ne? Okolica je tista, ki je z vseh strani nameče vabe, ne? Koliko smo starši sploh še lahko močni pri recimo odločanju pa vplivu na posameznega otroka? Ja, vse manj je te moči in vpliva, zato tudi če gledaš časovno, kje so otroci, zdaj večji del časa preživijo, ni več v družinah. A ne? Včasih so bile družine mesto, kjer je otrok tudi delal. Ne? Šolanje ni bilo, bi rekel, ključno, a ne? Ampak je bilo pač v kemičkem okolju, je bilo, kako bom zdaj se naučil delati na kmetiji. Družina je živela večji del časa skupaj, tako da je bilo veliko možnosti za neko neposredno komunikacijo. Danes zjutraj vstajamo v 6, starši so taksi, ki odpeljejo otroke, mogoče v vrtec, v šolo, potem so otroci zelo veliko v vrtcu in šolah, potem ga priješ iskrat, ga spet odpelješ na še na ta krožek, na uno in potem, a ne, mnogi starši so tudi v službah, do 6, 7 zvečer, saj eden, pa pride potem mogoče zmatran domov. Tako da tega časa, ne, dost manj in otroci so seveda dost bolj podvrženi vplivom zunaj družine. Super. Ja, Mira, najlepša hvala za vaše odgovore. Super ste bili tako kot vedno, tako da se veselim, da vas spet kakšne take zanimive teme načela še kdaj. Hvala. Hvala lepa. Tako, vi pa seveda ne pozabite, da lahko več novic najdete na naši spletni strani ali pa seveda na YouTube kanalu. Bye, bye. Evo, pa sva, fino, fine teme sva izbrala. Super.